Lepo pozdravljeni. Najprej naj povem, da smo na našem zadnjem izobraževanju, ki smo ga organizirali v okviru Združenja splošnih knjižnic, da smo se učili javnega nastopanja. Vse, kar naj bi danes pokazala, sem natrenirala po tem izobraževanju, ampak zdaj le imam občutek, da sem vse v trenutku pozabila. Seveda upam, da bom nazaj priklicala in obnovila in da kljub vsemu ne bo vse to, kar sem pridobila, torej ta učinek tega izobraževanja, popolnoma izostal. Kot je bilo danes že večkrat rečeno, je seveda spremembe, ki jih doživljamo v družbi, zahtevajo prilagajanja. Knjižničari se že dolgo zavedamo, da splošne knjižnice potrebujejo reformacijo in da znanja, ki jih pridobimo s formalnim izobraževanjem, še zdaleč niso dovolj. To pač ponavljamo že ves čas, to smo tudi danes že večkrat slišali. Torej, neprestane spremembe zahtevajo neprestane prilagajanja tako knjižničarjev, kot seveda knjižnic, ki jih knjižničari ustvarjajo in oblikujejo. Pogoj za uspešno prilagajanje pa seveda fleksibilen in najširše razgledan ter usposobljen celoten knjižničarski kader, tako strokovni kot vodstveni seveda. Ta kader se ne sme bati sprememb. Na različne načine mora znati argumentirano in utemeljeno sporočati družbi, da je knjižnice in njihova dejavnost vredno ohraniti. Zadnji stavek bi lahko pomenil vizijo knjižničarja in knjižnice jutrišnjega dne. Vendar pa se sprašujem, ali je ta vizija realna, glede na to, da smo knjižničari, pa ne samo v slovenskem prostoru, ampak tudi širše, izrazito nenaklonjeni sprememba. Ali bi to, lahko rečemo, konzervativno držo knjižničarjev pomagalo spremeniti izobraževanje? Moj odgovor bi bil da. Vendar pa ne izobraževanje kakorkoli in karkoli že, ampak usmerjeno s tehtnim premislekom o vsebinah in ciljih ter z meritvami in spremljanji učinkov izobraževanja. Torej, za začetek postavimo tezo, da reformirani knjižničari lahko reformirajo knjižnice in da je izobraževanje zaposlenih v knjižnicah pomoč za uspešno prilagajanje spremembam. Kakšno je pravzaprav stanje na področju izobraževanja zaposlenih v splošnih knjižnicah in kakšne so tukaj tudi možnosti, si bomo ogledali. Vsaka pot se prične s prvim korakom, to je že velikokrat slišan stavek, ki pa je zelo uporaben. In začeli bomo pravzaprav čisto na začetku, torej takrat, ko tisti, ki bo v knjižnici predstavljal strokovnega delavca, pride v knjižnico, se zaposli, vstopi v stroko. Zato si bomo pobliže ogledali strokovno usposabljanje kot pripravo na bibliotekarski spit, ki je sedaj nekako preoblikovano v predlogu novega pravilnika o bibliotekarskem izpitu. Zadevo si bomo ogledali ne v smislu celotnega pravilnika, ampak iz dveh vidikov, z vidika mentorja in z vidika kandidata za bibliotekarski izpit. Namreč naloga mentorja po tem pravilniku se prične že precej prej, preden stopi kandidat oziroma tisti, ki se zaposli v knjižnici, v knjižnico. Namreč ob podpisu pogodbe o delovnem razmerju
mora kandidat dobiti in se mu mora predstaviti tudi program strokovnega usposabljanja, ki ga mora pripraviti mentor, še preden je kandidat stopil v knjižnico. Kaj še vse mora početi mentor? Naloge mentorja so zelo natančno opredeljene v predlogu pravilnika o bibliotekarskem izpitu. Torej, najprej pripravi, kot rečeno, program strokovnega usposabljanja, ki se deli na splošni in posebni del. Bomo potem videli, kaj pomeni posebni del. Splošni del je pač vse tisto, kar zadeva kakršnokoli zakonodajo, širšo, v smislu evropske zakonodaje, pa tudi tisto zakonodajo ali pa predvsem tisto, ki zadeva naše področje, torej področje knjižničarstva. Kaj še počne mentor? Sam oziroma s pomočjo drugih delavcev uvaja kandidata v delo, daje kandidatu strokovne nasvete in navodila, seznanja kandidata z izvajanjem delovnih postopkov, usmerja kandidata v študij strokovne literature in delovne dokumentacije, sproti spremlja uspešnost kandidata pri strokovnem usposabljanju in predlaga morebitne spremembe. Kandidata za bibliotekarski izpit za bibliotekarja usmerja pri izbiri teme in izdelavi pisne naloge, kar se mi zdi še posebej pomembno izpostaviti. In potem po zaključku strokovnega usposabljanja oceni delo kandidata in pripravi poročilo o strokovnem usposabljanju, s katerim se znani kandidata in odgovorno osebo v knjižnici, v kateri je kandidat zaposlen. Ta odgovorna oseba pač podpiše potrdilo o strokovnem usposabljanju, ki ga kandidat dostavi komisiji za bibliotekarski izpit. Zadeva je, ne samo slišati zapletena, ampak tudi v resnici je. Ampak ni danes govora o tem, danes govorimo predvsem o tem, bi želela izpostaviti predvsem to, kako zelo pomembna je vloga mentorja. Kako so njegove naloge pri usposabljanju kandidata za bibliotekarski izpit, pravzaprav zelo široko zastavljanje, in kako zelo pomembno bi bilo usposabljanje mentorjev v prvi vrsti. Torej, če naj mentor kandidata za bibliotekarski izpit pripravi po uspešno in če naj se tudi mentor za to delo najprej sam pripravi, potem bi morali v knjižničarstvu oziroma v knjižnicah in drugih inštitucijah razmisliti o usposabljanju mentorjev, ki pravzaprav do neke meje že obstaja, izvaja ga oddelek za bibliotekarstvo na fakulteti, vendar bi bilo pa treba to še nadgraditi v kontekstu tega pravilnika oziroma tega predloga pravilnika o bibliotekarskem izpitu. Veliko dobrih učiteljev namreč lahko spreminja svet. In če bomo imeli dobre mentore, ki ne bodo samo na razpolago kandidatom za bibliotekarski izpit, ampak tudi vsem ostalim, ki se kakorkoli usposabljajo v knjižnicah, lahko pričakujemo dobre sodelavce, dober kader. Tako da je to o tem pravzaprav v tem trenutku potrebno zelo dobro razmisliti, se povezati različne inštitucije in to organizirati. Dati mentorjem primerno podporo, da bodo lahko to delo izvajali resnično, profesionalno in suvereno. Kaj pa zdaj, kar zadeva kandidata za bibliotekarski izpit? To je pa zdaj to drugi pol, druga zgodba. Kandidat za bibliotekarski izpit, tisti, ki je opravil diplomo iz bibliotekarstva, se usposablja na delovnem mestu pod vodstvom mentorja po programu, ki ga pripravi mentor, to smo že omenili. Tisti, ki pa imajo peto ali šesto stopnjo izobrazbe in tisti, ki nimajo diplome iz bibliotekarstva, pa se usposabljajo še dodatno.
Torej, s peto in šesto stopnjo izobrazbe se opravijo strokovno izpopolnjevanje še vnuku in tisti, ki nimajo diplome iz bibliotekarstva, opravijo študijski program za izpopolnjevanje iz bibliotekarstva, ki ga bo izvajal oddelek za bibliotekarstvo. Torej, večina kandidatov za bibliotekarski izpit se usposablja po dveh tirih. Samo diplomanti bibliotekarstva se usposabljajo na delovnem mestu pod vodstvom mentorja. Vsi ostali pa se usposabljajo tudi v drugih inštitucijah in na druge načine. Vzemimo, da sta bila mentor in kandidat uspešna. Kandidat je opravil bibliotekarski izpit, in novi sodelavec je pripravljen za samostojno knjižničarsko delo. In sedaj se prične drugi del, kateremu se pravimo pa strokovno izpopolnjevanje in traja celotno delovno dobo. Kot vemo, je pač investicija v izobraževanje posameznika je investicija v knjižnico kot inštitucijo. Zato je načrtovanje izobraževanja posameznika pomembno strateško področje in o tem smo razmišljali tudi takrat, ko smo oblikovali dokument Strategija razvoja splošnih knjižnic, v katerega smo umestili tudi strateško področje usposobljenost in znanje knjižničarjev. Na tem strateškem področju smo izpostavili naslednje strateške cilje. Strokovno usposobljeni in kompetentni zaposleni v družbi znanja, uspešno in učinkovito vodenje in upravljanje knjižnic v času sprememb in pretok in izmenjava znanja med zaposlenimi. Izpostavila bom prva dva cilja, tretjega je kolegica Jelka že dodobra obdelala in ga danes predstavila. In sicer v zvezi z prvim ciljem, strokovno usposobljeni in kompetentni zaposleni smo izpostavili naslednje ukrepe. Vzpostavitev nosilca izobraževalnih aktivnosti za potrebe splošnih knjižnic, potem smo izpostavili strokovno izobraževanje kot kazalnik uspešnosti knjižnice, ter vzpostavitev učinkovitega sistema permanentnega izobraževanja za zaposlene v knjižnicah kot del kariernih načrtov. Karierni načrti so namreč nekaj zelo pomembnega in potrebnega v kakršnikoli inštituciji ali organizaciji, pa se morda v splošnih knjižnicah s tem premalo ukvarjamo, saj večinoma nimamo strokovnjakov na tem področju v primerjavi z realnim sektorjem, kjer imajo pravzaprav ljudi, ki se ukvarjajo samo s tem področjem. Danes bi želela izpostaviti torej prvi ukrep, to je vzpostavitev nosilca izobraževalnih aktivnosti za potrebe splošnih knjižnic in sicer zaradi naslednjih razlogov. Poglejmo si, kakšno je sedanje stanje na tem področju. Naštela bi samo nekaj ponudnikov oziroma izvajalcev izobraževalnih aktivnosti, ki ponujajo različne programe. Tukaj imamo NUK, seveda preštela sem 17 izobraževalnih vsebin za permanentno izobraževanje. Tukaj izločam seveda izobraževanje za začetnike v stroki in druga izobraževanja. ZBDS, Zveza bibliotekarskih društev, ponuja kvalitetna izobraževanja, kongres, posvetovanje, izobraževanja sekcij, društev in tako dalje. Mestna knjižnica Ljubljana je postala sijajen izobraževalec na področju splošnih knjižnic. Njihov učni center ponuja 27 izobraževalnih vsebin. Tukaj imamo še izum. Izpostavila bi še osrednje območne knjižnice, ki ponujajo različne izobraževalne vsebine na nacionalnem nivoju. Imamo knjižnica Igrišče znanja in zabave, ki ga organizira novomeška knjižnica, Domfest, Kamfest in tako dalje, različne.
različna izobraževanja. Prav tako tudi osrednje knjižnice ponujajo izobraževanja na nacionalnem nivoju, največkrat to v povezavi z določenimi projekti. Potem smo v letošnjem letu bili deležni odličnega izobraževanja v okviru portala dobreknjige.si. Do zdaj je izobraževanje ponujal tudi Zavod za razvoj knjižnic Jara in tako naprej. Torej, naštela sem samo nekaj od teh, pa že tukaj vidimo, da je teh vsebin zelo veliko. Še z nekaj podatki vas bom pravzaprav spomnila, vas bom še na nekaj podatkov, ki so sicer iz leta 2014. V tem letu se je izobraževalo 1088 delavcev, kar pomeni 88% od vseh zaposlenih. Število ur izobraževanja je 30 tisoč, to je nekaj manj kot 28 ur ali 3,5 delovnega dne na vsakega udeleženca izobraževanja. Za izobraževanje smo namenili 228 evrov na udeleženca oziroma 0,5% vseh odhodkov splošnih knjižnic. Težko ta trenutek ocenjujem, kaj pomenijo ti podatki, ker nisem delala primerjav, ampak morda vendarle z nekaj dodatnimi podatki, pa naj bo to kolektivna pogodba za kulturne dejavnosti, vendarle lahko vidimo, koliko od tega, kar imamo možnosti, izkoristimo in v kolektivna pogodba za kulturne dejavnosti v 43., 44. in 45. členu določa, da se delavec mora izobraževati, da odklonitev izobraževanja pomeni disciplinsko in odškodninsko odgovornost, da imajo delavci pravico do strokovnega izpopolnjevanja tudi v terminskem, na način termina določen, torej z visoko izobrazbo najmanj 10 dni, z višjo najmanj 7, srednjo najmanj 5, in da program strokovnega izpopolnjevanja za potrebe zavoda določi direktor na predlog strokovnega sveta. To so določila, ki nam jih določa naša zakonodaja. Na podlagi tega, kar sem povedala, bi rekla, da podatki kažejo, da imamo veliko ponudnikov izobraževanj za področje knjižničarstva in pester nabor izobraževalnih vsebin. Potem, da se v splošnih knjižnicah izobražuje relativno veliko zaposlenih, 88%. In da kolektivna pogodba za kulturne dejavnosti dodeljuje delavcem pravico do strokovnega izpopolnjevanja in določa število dni, do katerih imajo delavci pravico. Če povzamem, bi rekla, da imamo v splošnih knjižnicah možnosti izobraževanj veliko in da te možnosti tudi izkoriščamo. Vendar pa se še enkrat sprašujem, ali so učinki izobraževanja res takšni, kot bi si želeli, zato, da bi lahko načrtovali te učinke izobraževanja in tudi zaradi drugih razlogov je dokument strategije razvoja splošnih knjižnic predvidela oziroma načrtovala vzpostavitev nosilca izobraževalnih aktivnosti za potrebe splošnih knjižnic, ki bi omogočil informacije o potrebah, ponudnikih in izvajalcih izobraževalnih vsebin na enem mestu. Poslanstvo tega akterja na tem področju bi bilo oblikovanje programa priporočenih znanj za knjižničarje in srednji menedžment, nabor izobraževalnih vsebin, ki so na voljo na trgu in se marsikdaj do njih težje dokopljamo, če se sami tega lotimo. Potem pa tudi oblikovanje manjkajočih izobraževalnih programov. Vse našteto pa bi omogočalo tudi oblikovanje skupnih ciljev stroki, ki lahko pomenijo na vse zadnje tudi reformacijo knjižničarjev in reformacijo knjižnic. In sedaj se dotaknimo še drugega strateškega cilja, tega strateškega področja usposobljenosti in znanje knjižničarjev,
ki pa je strateško vodenje in upravljanje v času sprememb. Ukrep na tem področju, spostavitev sistema izobraževanja za direktorje in srednji management splošnih knjižnic. Ta ukrep je namenjen seveda pridobivanju znanj vodstev knjižnic z področja poslovnih ved, kot je kadrovski, finančni, investicijski, marketinški management, izvajanje in merjenje storitev, vrednotenje rezultatov in tako naprej. Z šolo za knjižnični management smo pričeli v Združenju splošnih knjižnic leta 2013 in od načrtovanih 3 ciklusov izobraževanj knjižničnega managementa izvedli 2 ciklusa. Prvi je bil namenjen direktorjem splošnih knjižnic, drugi je bil namenjen srednjemu managementu, oba sta bila dobro obiskana in tudi uspešna, saj po odzivih sodeč. Tretjega pa nismo izvedli, ker se je nanj prijavilo premalo knjižnic, namreč način izobraževanja, predlagan način izobraževanja pri tretjem modulu smo na podlagi predloga direktorjev knjižnic spremenili in potem je bilo ta modul težje izvesti. Vsekakor pa imamo v načrtu, da bi tudi tretji ciklus bil nekoč v bližnji prihodnosti izveden in upamo, da je to, kar smo pravzaprav v tej skupini, ki smo je izobraževanje pripravljala, ugotovili, ko smo ugotavljali, da je tretji ciklus izobraževanja, da ga ne moremo izpeljati, je bila to šola za pripravljavce tega programa in ta šola nas je naučila, da knjižničari nismo še čisto pripravljeni na spremembe. Kljub temu upamo, da se bodo stvari, seveda, ki se nas bodo morale dotakniti in ki prihajajo, da bodo povzročile to, da bomo tudi mi pripravljeni na spremembe in da bo lahko, da bo možno ta tretji ciklus tudi izpeljati. Omenila bi tudi določena prizadevanja Ministrstva za kulturo v preteklih letih, ki je že skoraj do konca pripravil predlog izobraževanja za direktorje za zavode na področju kulture. Pripravljene so bile vsebine, pripravljen je bil program do neke meje, vendar je ta program, te vsebine, vse to končalo potem zaradi meni neznanih razlogov nekje v nekem predalu in tam upam, da čaka. In pravzaprav na tej podlagi bi bilo dobro razmišljati, ali ne bi bilo smiselno se strani Ministrstva za kulturo nadalje razmišljati o tem programu in pripraviti ga dokončno in ponuditi za direktorjem zavodov na področju oziroma na področju kulture, da bi bilo to izobraževanje strani ministrstva lahko verificirano in da bi se s tem na področju vodenja vzpostavili določeni standardi. Kaj bi zdaj na koncu potegnila iz tega, kar sem razmišljala? Torej, potrebujemo premislek o 3 rečeh. Najprej o usmerjenem izobraževanju in usposabljanju strokovnih delavcev, ki bodo opravljali naloge in vlogo mentorjev na podlagi novega pravilnika o bibliotekarskih izpitih. Tukaj smo na potezi vsi, ki se kakorkoli na nacionalnem nivoju ukvarjamo z splošnimi oziroma tudi z ostalimi vrstami knjižnic. Potem druga stvar, o katerih je potrebno razmisliti, je to, kar predvideva dokument strategije razvoja splošnih knjižnic, torej vzpostavitev nosilca izobraževalnih aktivnosti za strokovne delavce, ki bo pripravljal programe priporočenih znanj za knjižničarje, oblikoval nabor izobraževalnih vsebin, ki so na voljo na trgu in oblikoval manjkajoče izobraževalne programe. Razmisliti pa je potrebno tudi o pobudi na Ministrstvo za kulturo za oblikovanje in izvajanje verificiranega izobraževalnega programa za direktorje različnih kulturnih ustanov.
Seveda, ponovila bom to, kar je bilo že danes večkrat rečeno, da je potrebno vedeti, katere vsebine so potrebne za to, da se bodo knjižničar in knjižnični management, ter seveda z njimi tudi knjižnice, prilagodili spremembam in oblikovali takšne knjižnice, ki bodo odgovor na pričakovanje v slovenski družbi z upoštevanjem mentalitete slovenskega državljana, zgodovine in razvoja slovenskih splošnih knjižnic ter sodobnih svetovnih trendov v splošnih knjižnicah. Hvala lepa.